En lep pozdrav vsem, ki nas spremljate na Instagramu Slovenske note. Sem Klavdija in danes bom klepetala s finalistko Leo Aram. Samo trenutek. Julio, Brava. kako si, Lea? Super, pure sono fine. Kako ti preživljaš počitnice? Noč, družim se s prijatelji, sploh zdaj, ko je lepo vreme, zunaj se kopam s smisom, tako da, ja. Si bila kje na dopustu že? Ja, v bistvu zdaj cel julij sem skoraj bila, sicer na slovenski obali, ampak ja. No, tudi to je rušen. Tam, da Ja. se malo zmeni okolje. Ja, res je. Lea, si dijakinja gimnazije Celje Center, preko katere se tudi zelo veliko glasbeno udejstvuješ. Si namreč članica zasedbe Šlager, instrumentalne zasedbe GCC. Kje vse sodelujete in nastopate? Večinoma pač imamo te prireditve, ko so na šoli, pač te vse glavne prireditve igramo. Drugače pa v Celju, pa v okolici, če pa priložnost, pa tudi kje drugje, no, kjer se najde. Kakšno glasbo pa izvajate? Pa v bistvu vso glasbo izvajamo. Mogoče smo bolj v teh pop pa funk vodah, ampak pač te vse znane uspešnice. Super. Izdala si tudi že svojo prvo pesem z naslovom Only You, ki je šla 4. aprila letos. Kako se počutiš ob tem? Ja, mislim, neverjetno, ful sem ponosna na sebe, da mi je uspelo. Hvaležna sem vsem, ko so mi pomagali. In ja, res je fajn občutek, ko postaviš nek začetek. Pa je, da si besedilo in glas za zanj napisala sama, res vse pohvale. Pesem pa je Ja. v angleščini, ne? Ja. Pa me zanima, ali raje poješ v slovenskem ali tujem jeziku? V bistvu rada pojem v obeh jezikih, ampak če bi se mogla za eno odločiti, bi mogoče se za malenkost bolj približala tujem jeziku. Zakaj pa tako? Bolj Ne vem, se mi zdi, da se mogoče v angleških besedilih lažje najdem, pa jih bolj lažje se izpovedujem v angleščini. Iz tega razloga je tudi moja pesem v angleščini, ampak drugače pa imam rada oba jezika. Zanimivo. Ko sem čekirala letošnji program za festival Lent, sem med nastopajočimi tudi našla, zasledila tvoje ime. Nastopala boš v torek 25. avgusta, se pravi, boš imela konec avgusta in v začetku septembra kar ogromno dela in priprav. Kakšni so pa tvoji načrti za naprej? Imaš še kakšen nastop ali pa tekmovanje v Ja, planu? definitivno mi je v interesu, ja, čim več nastopa, čim več pet, tako da, ko se bo kaka priložnost našla tukaj, na primer, tale slovenska nota, zakaj pa ne? Je treba vse probati. Se strinjam. Letos smo imeli tudi preko slovenske note že ogromno srečanj, delavnic in nastopov. Kaj ti je bilo tisto, kar ti je najbolj ostalo v spominu? Jo, meni je bilo vse fulše, če res je ful fajna izkušnja, ampak če bi pa mogla eno izbrati, pa mogoče snemanje teh notinih razglednic. Mislim, malo je drugačna izkušnja, ko stopiš čist v center kamer, pa da se še s tem malo preizkusiš. Glede na to, da boš se počasi približuje tudi finalni večer, ki bo 5. septembra v Delavskem domu Hrastnik, me zanima, če se že kaj pripravljaš na to. Ja, s tem mislim, da se vse, tako da S katero pesmijo se mi boš predstavila? ja. Začaraj me od King Fuel. Super, se že veselimo, da se slišimo. No, zdaj pa dobili smo nekaj vprašanj gledalcev. Na primer, Sanja zanima, če že veš, kaj boš šla študirati. Uf, ja nisem še čisto odločena, malo imam že ideje, res bi rada nekaj z otroci, da bi jih učila ali pa kaj takega, ampak nisem še pa čisto odločena. Anja sprašuje, kateri je tvoj najljubši letni čas? Poletje, takrat imam rojstni dan. Lili zanima, če boš izdala še kakšno pesem in pa kdaj. Se ima za kakšno Ja, pesem. to mi je tudi zdaj v največjem interesu, da čim bolj delam na svojih komadih. Tako da, ja, ena se že res pripravlja, ampak je več, še pa ne smem izdati. Ja, pa še eno vprašanje smo imeli od Gabriele. Kaj počneš v življenju poleg Petra? Družim se s prijatelji, zunaj sem. Trenutno delam tudi izpit za avto, tako da to je ena stvar, drugače pa plešem twirling. Verjetno ne pozna veliko do tega športa, ampak poglejte si. Okej, bomo. No, zdaj pa te še povabim, da gledalce nagovoriš, zakaj naj te spremljajo in glasujejo zate na finalnem večeru.
Ja, najprej bi se rada zahvalila vsem, ko me že spremljate, pa vsem, ko me še bote. In vse vas vabim, da se nam pridružite na finalnem večeru 5. septembra. Veliko bo dobre slovenske glasbe, pa veliko dobrih mojih sofinalistk. Vi pa pridite, pa se sami prepričite, kjera vam je najbolj všeč. Najlepša hvala, Lea, za tvoj pogovor danes. Mi pa se vidimo jutri, ko bo z mano naslednja finalistka Laura Pesja. Ciao! Yeah.